Iz teme se pojavljajo spektralni prsti neznanega, čudnega in nenavadnega. Ti izrastki nimajo drugega namena, kot da nas vabijo v grozečo brezno, ki nas prisili, da se vdamo strašljivim odmevom skrivnosti, ki nikoli ne bodo razrešene. Številka 20. Baloni v morju predstavljajo uganko, je pisalo v naslovu časopisnega članka iz leta 1967. Namigovalo je na nekaj otroškega. Baloni so bili vedno povezani s klovni, zabavišči in praznovanji. Toda zakaj bi medije tako zelo zanimalo, da je rojstnodnevni okras pristal v oceanu? To je zato, ker so balone odkrili v nevarnem času, ko bi lahko vsak predmet zamenjali za orožje. Navsezadnje je bilo to obdobje hladne vojne. Bil je 29. junij, ko so nekaj opazili, kako plava v vodi Atlantskega oceana. To je bil zaboj, nič večji od škatle za kruh. Ob njegovem odkritju ob obali Floride, blizu Hallandala, so se napetosti takoj pojavile. Naves so se razširile, da so se diplomatske vezi med Sovjetsko zvezo in Kubo okrepile, kar je predstavljalo večjo grožnjo Združenim državam. Zato je bila, ko so zaboj opazili, kako se ziblje na vodi, poslana ameriška obalna straža, da razišče primer. Njihovi sumi so bili takoj potrjeni, ko so na zaboju našli žig z napisom Lastnina SZ. Naslov pa je kazal, da predmet izvira iz Inštituta za mineralne vire Kube. Z največjo previdnostjo so škatlo odstranili iz vode, nadaljnje preiskave pa so potekale v pisarni. Počasi in previdno so zaboj odprli, njem pa je bilo nekaj resnično begajočega. Uganka, kot je nakazoval naslov. V zaboju je ležalo 7 rumenih balonov, vsak s pritrjenim črnim gumijastim zamaškom. Tako je bilo to opaženo kot nenavadno in morda zlovešče, vendar so se pojavila še dodatna vprašanja. Ko so si oblasti podrobneje ogledale zaboj, so na njen našle oznako teže. Skupna teža paketa je bila 50 kg oziroma približno 110 funtov. Ko so ga štehtali, pa je tehtal le 13,6 kg oziroma 30 funtov. Izgubljena je bila precejšnja količina teže, kam je šla preostala teža. Kmalu so ugotovili, da je zaboj po vodi plaval že do 8 tednov, saj naj bi bil domnevno poslan iz Leningrada v Rusiji. Čas, ki ga je zaboj preživel na vodi, je morda omogočil, da je zrak iz balona ušel. Namig, da so bili baloni nekoč napolnjeni, je predstavljal skrivnost. V sobi, kjer je stal zaboj, so se okoli njega zbrali častniki in izrečena je bila zastrašujoča misel. Kaj pa, če so bili baloni napolnjeni s strupenim plinom? Ta predlog seveda ni bil zunaj meja mogočega. Obdobje hladne vojne je bilo nasilno in vsaka vpletena stran bi raziskala vse možne načine popolnega uničenja. Ne bi bilo presenetljivo, če bi uporabili biokemično vojskovanje. To grozljivo zamisel so temeljito raziskali, vendar na samih balonih niso našli nobenih znakov strupov ali toksinov, pa tudi le-ti so že kar nekaj časa lebdeli v zraku. Nobeno obalno območje ni poročalo o znakih zastrupitve zraka, vendar bi se pojav simptomov lahko spregledal ali pa so jih zamenjali za navaden prehlad. Ker ni bilo nobenih dokazov, ki bi nakazovali na kakršnokoli trdno zgodbo, so 7 rumenih balonov shranili v arhiv in čakali na dodatne dokaze, ki bi ponudili kakršnokoli razlago. Medtem pa so približno 200 km stran v Maratonu odkrili drugi zaboj, enak prvemu, ki je plaval po vodi. Strah se je vrnil. V zadevo so bili vključeni znanstveniki, ki so ugotovili, da je bila vsebina, ki je polnila balone v prvem zaboju, nič drugega kot zrak, kar je skrivnost še poglobilo. Kljub obsežnim preiskavam in pozivom za informacije se nikoli ni pojavila nobena razlaga, zato je 7 rumenih balonov Sovjetske zveze ostalo zlovešča uganka. Na 19. mestu. Nenavadna zgodba o tasadajcih se začne na otoku Mindanao v odmaknjeni provinciji South Cotabato. Leta 1971 se je ime Tasadej prvič pojavilo, čeprav naj bi jih odkrili že nekaj let prej. Šele tisto leto je lokalni lovec The Fall, ki je lovil v gozdovih južnega Cotabata, prinesel nenavadne novice Manuelu Elizaldeju. Elizalde, vodja Panamanta, filipinske vladne agencije, namenjene zaščiti kulturnih manjšin v državi, je bil zaradi informacij, ki mu jih je prinesel The Fall, zmeden, a hkrati tudi zelo radoveden. Uradniku je povedal, da je pred nekaj leti med lovom naletel na skrivnostno skupino ljudi, ki so živeli na primitiven način.
Potem, ko je navezal stik s domnevno skupino, je The Fall postal njihova edina povezava z zunanjim svetom. Zanimanje je hitro naraslo in Elizalde je naročil, naj se organizira srečanje s to nedotaknjeno skupnostjo, saj je bil željan izvedeti več o njihovem izvoru in kulturi. Tako je The Fall storil prav to in 7. junija je bil uradnik uradno predstavljen Tasadajem. Domnevno je skupino sestavljalo 27 ljudi, ki so pripadali 6 stabilnim družinam. Živeli so v jamah, globoko v džungli Mindana in živeli kot nabiralci. Njihova tehnologija je bila podobna tisti iz kamene dobe, zaradi česar je Elizalde verjel, da so zadnji preživeli iz obdobja kamene dobe, ki jih sodobnost sploh ni dosegla. Vsa orodja, ki so jih imeli, so bila narejena iz lesa in kamna. Niso imeli kmetijstva, niso znali loviti in niso imeli orožja za vojskovanje. Po srečanju je Elizalde objavil svoja odkritja in to skrivnostno skupino opisal kot miroljubno, brez sredstev ali besed za vojno ali orožje. Niso bili sovražno nastrojeni in so živeli izolirano. Tisto leto je odkritje Tasadajev zasenčila vojna v Vietnamu, ki je še vedno trajala. Podobe nasilja in naslovi, ki so namigovali na nove smrtne žrtve, so prevladovali v časopisih. Teda, za National Geographic je to odkritje je bilo glavna tema njihovih lastnih naslovov. 32-stranska naslovna zgodba v reviji National Geographic in dokumentarec sta bila izdana leto kasneje. Govori o Tasadaji, srečanju in njihovi primitivni kulturi. Seveda, ko so bile informacije objavljene javnosti, nihče ni nameraval pustiti te družbe iz kamene dobe pri miru. Domnevno so se v gozdove odpravile slavne osebnosti, kot sta Charles Lindbergh in Gina Lollobrigida, v upanju, da bodo uzrle skrivnostno skupino. Fotografi in novinari so prav tako preplavili džungle, poročali, fotografirali in motili okolje. Na to je prišlo 11 antropologov, od katerih nobeden ni ostal dlje kot 6 tednov naenkrat. Dostop je nadzoroval Elizalde, ki je skušal zaščititi odkritje, hkrati pa iz njega tudi zaslužiti. Nato so Tasadaji prav tako nenadoma, kot so se pojavili, izginili. Leta 1976 je bil uveden prepoved vseh obiskov k ljudem iz gozda. Uvedel jo je predsednik Marcos. Naslednjih 10 let so vse novice o Tasadajih prenehale prihajati. Večina ljudi je začela pozabljati na nenavadne zgodbe, ki so jih slišali, in zamisel o družbi iz kamene dobe je izginila iz pogleda. Leta 1986 je revolucija ljudske moči odstavila predsednika, kar je ponovno omogočilo dostop do plemena Tasadaj. O preiskavi je bilo pleme izginilo, člane pa so našli, kako živijo med lokalnimi skupnostmi, zaradi česar so antropologi razglasili Tasadaj za prevaro. Teda ameriški jezikoslovec Lawrence Reed je kasneje preživel 10 mesecev s Tasadajem in ugotovil, da so bili resnično izolirani z edinstvenimi kmetijskimi praksami in posebnim narečjem. Domneval je, da so bili izolirani vsaj 150 let, ne 1000, in da je bil njihov jezik povezan z manobojščino. Elizalde, ki je pobegnil, se je vrnil in celo pomagal Tasadajem zmagati v tožbi proti profesorjem, ki so jih označili za prevaro, zaradi česar je resnica o plemenu ostala skrivnost. Številka 18. Leta 2007 je drugačna skrivnost prevladovana v mednarodnih naslovnicah, pri čemer so bile Kanarski otoki v ospredju. Bilo je 23. aprila, ko je Ray Boyer, pilot Kanarskih otokov Združenega kraljestva, vstopil v letalo Treelander. Upravljal je rutinski let iz Southamptona in bil na poti proti Alderneyu, najbolj severnemu delu otoka. Ko je let 4 tistega popoldneva poletel, se je zdelo, da je vse v redu. Le nekaj minut kasneje pa je občutek miru začel izginjati, ko sta Ray in 5 njegovih potnikov opazila nekaj nepojasnjenega. Letalo je bilo le 30 mil oddaljeno od otoka in 4000 čevljev visoko, ko so to opazili. Na 40 mil zahodno od Alderneya je lebdel nenavadno oblikovan predmet. Bil je dolg, tanek in oster, njegova svetlo-rumena barva pa je izstopala na modrini oceana. To nenavadno vozilo je nepremično stalo na 2000 čevljih v zraku. Sprva je Ray mislil, da je veliko bližje njegovemu letalu, ne več kot 10 mil. Ko je ugotovil, kako daleč je v resnici bilo, so se pokazale prave razsežnosti predmeta in bil je ogromen. Ray in njegovi potniki so menili, da je bil precej večji od Boeinga 737 in trdili, da je moral biti širok 1 miljo. Vendar to ni bilo vse, kar so Ray in njegovi potniki videli. Ko so nadaljevali let mimo nenavadnega plovila, jim je nekaj drugega padlo v oči.
Ko so se približevali Alderneyu, so v bližini opazili še en predmet, enak prvemu. Tokrat je lebdel nad Guernseyjem, vendar je bil viden le 9 minut. Zaskrbljen zaradi tega, kar je videl, je Ray navezal stik s kontrolo zračnega prometa na letališču Jersey. Neverjetno, Ray ni bil edini, ki je poklical in prijavil 1 ali 2 skrivnostni plovili. Patrick Patterson, še en pilot, ki je letel v nasprotni smeri, je videl isto stvar. Pilot je prihajal z Blue Islands in istočasno letel proti Jerseyju. Ko je letel mimo Sarka, je šel mimo nenavadnega predmeta, ki je lebdel na njegovi levi strani. Plovilo je opisal kot tanko, rumeno in podobno zgoščenki. Bilo je tudi natanko na istem mestu, kjer ga je trenutke prej opazil Ray. Zgodba je postala še bolj nenavadna, ko so ljudje na tleh začeli poročati o isti stvari. Guernsey v BBC Radio je poročal, da sta 2 prebivalca Sarka videla 2 izjemno svetla, rumena predmeta, ki sta visela na nebu. Letalski nadzor je te predmete spremljal tudi na radarju 55 minut, preden so izginili. Kljub preiskavam leto kasneje, znanstveno poročilo iz leta 2008 ni našlo nobene vojaške dejavnosti ali eksperimentov na tem območju. In trdili so, da kontrola zračnega prometa kanalskih otokov zdaj ni bila seznanjena s temi objekti. Strokovnjaki niso mogli identificirati objektov, teoretizirali so nekoliko verjetne razlage, kot so parheliji ali odsevi. A vendarle, NLP-ji nad Rokavskim prelivom ostajajo nepojasnjeni. Številka 17. Paul Harley je bil družinski človek. Imel je ženo, 3 otroke in vnuke. Leta 2014 je delal kot varilec na železnici in skrbel za svojo družino. V letih predtem je takrat 53-letni večkrat izginil. Rekli so, da je imel težave z duševnim zdravjem, zaradi katerih je kar odhajal, a vedno so ga hitro našli in mu nudili podporo njegovi družinski člani, ki so ga imeli radi in so skrbeli zanj. Nekega nedeljskega dne pa se je življenje družine Harley zavedno spremenilo. Bil je 28. september 2014, ko je Pavel odšel iz svojega doma na Whitefordovi aveniji v Dumbartonu. Tokrat pa je bilo nekaj drugače. Moški se je odločil, da s seboj ne bo vzel mobilnega telefona, bančnih kartic ali hišnih ključev, kot jih je vzel prej. Ko je družina spoznala, da se ne bo vrnil, so Pavlovo izginotje prijavili policiji. Preiskave so bile izvedene, vendar je bil pogrešani moški odrasla oseba, ki je odšel po lastni volji. Ni bilo veliko, kar bi lahko storili, da bi našli nekoga, ki preprosto ni želel biti najden. Upanje, da bodo kdaj našli Pavla, je začelo pojemati, ko so meseci minevali. Kljub temu so obupano želeli ugotoviti, kaj se je zgodilo. Ker so verjeli, da jih njihov oče nikoli ne bi zapustil, so se otroci na vse pretege trudili razvoznati skrivnost. Pri iskanju odgovorov so uporabili zasebne detektive, javne pozive in celo vedeževalce. Družina ni verjela v vedeževalce, vendar so bili odločni, da izkoristijo vse razpoložljive možnosti. Nekateri izmed teh jasnovidcev so trdili, da je, citiram, ga ni več, drugi pa so namigovali, da je v vodi. Nihče ni mogel ugotoviti, kje je ali kakšna je njegova usoda. Njegovi otroci so iskanje označili za nočno moro, saj so bili zaradi pomanjkanja razkriti strtega srca. Meseci so se spremenili v leta in kmalu je izginil še zadnji košček upanja. Paul Harley je bil pogrešan in ni želel, da bi ga našli. Leta so se vlekla brez novih informacij, brez opažanj in brez trupla. Potem se je zgodilo nekaj nenavadnega. Leta 2021 je začela krožiti slika, ki je izvirala iz Glasgowa. Na sliki je bil moški, oblečen v topla oblačila, ki je sedel v snegu, medtem ko so okoli njega padale snežinke. In čeprav niso mogli videti njegovega obraza, se je upanje družine Paula Harleya ponovno prebudilo. Glasgowska dobrodelna organizacija je leta 2018 ponudila zavetje brezdomcu, katerega fotografija je krožila, za katerega so verjeli, da je Paul Harley, pogrešan od leta 2014. Njegova družina je odpotovala v Glasgow, vendar so izvedeli, da je bila fotografija stara. Kljub morebitnim opažanjem je aktivist trdil, da moški na fotografiji ni želel biti najden, vendar ni mogel potrditi, ali je bil to Pavel. Pavel je izginil nekaj dni pred načrtovano selitvijo, kar je njegovo izginotje naredilo še bolj skrivnostno. Številka 16. Leta 2019 je razvoj naraščajoče krize, začetek pandemije, prevladoval v novicah. Za Mehiko pa je bil strah, ki so ga doživljali, precej drugačen. Nekaj resnično zloveščega se je pojavilo na ulicah, prežalo v sencah in strašilo prebivalce. Prebivalci Kohede v občini Chiapas so ostali brez spanca, kokali skozi okna in se tresli ob vsakem šumu.
Potem si prebivalci niso upali zapustiti svojih hiš. Verjeli so, da nekdo nekaj preži v sencah in čaka na priložnost, da napade. Kar je to skrivnostno situacijo naredilo še bolj grozljivo, je bilo prepričanje, da je zalezovalec nečloveški, nekaj nadnaravnega izvora. Neodvisna poročila so začela preplavljati policijsko postajo in policisti so bili prisiljeni izdati javna opozorila, kar je med prebivalci sprožilo paniko. Opisi bitja so trdili, da je bilo visoko skoraj 2 metra, oddajalo neprijeten vonj, bilo neobčutljivo na krogle in je lahko skočilo skoraj 3 metre v zrak. Poročila so opisovala volkodlaka v Kojedi. Po noči so prebivalci lahko slišali njegov zavijanje, nekateri pa so se celo soočili z njim iz oči v oči, zaradi česar so od strahu popolnoma prebledeli. Prebivalci so opazili temno bitje, ki je hodilo po strehah in sosednjih hišah. Strahom so opazovali skozi okna, delno skriti in upajoč, da jih zver ne opazi. Začeli so se pojavljati tudi fizični dokazi o bitju. Imeli so obliko podolgovatih odtisov tačk in nepojasnjenih prask, ki so segale globoko v trdo zemljo. Prepričanje, da po ulicah hodi volkodlak, je bilo tako močno, da so sredi noči odmevali streli iz strelnega orožja. Nekateri pogumni prebivalci so se bitju upirali, hkrati pa so v skupnost vnašali še več panike. Župnik lokalne cerkve je celo naročil ljudem, naj pred svoje domove postavijo sveče, saj je verjel, da jim bo to prineslo mir in odgnalo to skrivnostno bitje. Policija je preiskovala vse več poročil o volkodlakih v območju Agua He v Kojedi in našla odtise stopan brez vidnega izvora z 10 čevljev dolgimi koraki, večjimi od človeških. Ker so prepoznali nevarnost, je policija aktivno preiskovala. Aprila leta 2020 so 3 policisti v Barrio Nuevo posredovali zaradi zavijanja in opažanj volkodlaka. Bili so priča bitju, ki je preskočilo skoraj 2 metra visoko ograjo in hodilo po strehah, s čimer so potrdili poročila prebivalcev. Pomanjkanje posnetkov in slik volkodlaka iz Kojede pa je vzbudilo skepticizem. Brez fizičnega dokaza v obliki fotografije je obstoj volkodlakov ostal skrivnost. Kmalu so se pojavile lokalne razlage, od jaguarjev in ocelotov do netopirjev in sov. Nekateri pa so menili, da so bili očividci v temi preprosto zmedeni. Volkodlak iz Chiapasa je bil obsojen, da ostane večna skrivnost. Je šlo za kolektivno histerijo, lokalno žival ali pa je bilo nekaj bolj zloveščega, bitje iz ljudskega izročila in strahu. Številka 15. Kaj je v resnici strmoglavilo v Virginiji, v Braziliji? To je vprašanje, ki je postalo glavna tema pogovorov leta 1996 med incidentom v Virginiji, brazilskim Roswellom, ki je skupnost pustil zaskrbljeno, in v iskanju odgovorov, ki jih nikoli niso našli. Mesto. V Minas Geraisu, jugovzhodna Brazilija, je bilo dom 100.000 prebivalcem. In pomemben delež med njimi je začel podajati nenavadne trditve, kar je privedlo do obsežnega medijskega poročanja in temeljite preiskave. Vse se je začelo 13. januarja 1996, ko se je Carlos de Souza odpravljal v Minas Gerais iz São Paula. Namenil se je srečati s prijatelji za en dan, imeli so načrt, da bi leteli z nekaj letali, med potjo pa je Carlos postal priča nepojasnjenemu dogodku. Opazil je nenavaren predmet v obliki cigare, ki je letel naravnost proti njemu. Ni mogel ugotoviti, kaj je to bilo, vendar je bil njegov zadnji del močno poškodovan. Zanje je izgledalo, kot da je bil predmet obstreljen. Predmet je bil 300 metrov nad tlemi in je hitro izgubljal višino. Tik preden je dosegel avtocesto, je Carlos opazoval, kako je naredil nenaden popoln obrat, poletel v nasprotno smer, za trenutek drsel in nato treščil naravnost v tla. Carlos je ustavil avto in se odpravil na kraj, kjer je videl, da je NLP strmoglavil. Ugotovil je, da je zasilno pristal blizu bele hiše. Iz njega je puščala kemikalija, ki je ožgala 40 metrov trave. Predmet, ki ga je videl, je bil velik, približno kot šolski avtobus, zdaj pa so bili okoli njega raztreseni ostanki, medtem ko je ležal vkopan v zemljo. Carlos je zaznal vonj po amoniaku in našel čudne ostanke, podobne foliji, ki se je sama obnavljala. Vojska je prispela in mu ukazala, naj se umakne. Teden dni kasneje so študenti videli bitje v bližini telovadnice, vendar je vojska hitro zaprla območje. Isto popoldne je skupina 3 žensk trdila, da so videle dvonožno bitje nezemeljskega izvora. Čepelo je na majhnem kosu zapuščene zemlje v mestu. Bilo je visoko okoli 150 cm in imelo veliko glavo. Trdili so, da je bilo suho, z rjavo in oljnato kožo. Den bi se končal z več nepojasnjenimi opažanji nezemljanov in vsaj enim poročilom o NLP-ju.
Ta nenavadna in vznemirjajoča preizkušnja ostaja nepojasnjena in še naprej vznemirja vse, ki jo slišijo. Številka 14. Suehiko Kyuchi je živel zanimivo življenje. Bil je pisatelj in lovec na komete, je v svojem življenju odkril 4 komete. Eden od teh kometov je celo dobil ime po njem. Iskanje teh nebesnih teles ni enostavno, saj oddajajo manj svetlobe kot zvezde. Kyuchi je bil zato znan kot odličen lovec na kozmične snežne kepe. Toda obstajalo je nekaj še bolj izjemnega, zaradi česar je ta človek postal zloglasen. Skrivnost, tako nenavadna, da so znanstveniki še danes osupli nad njegovo zgodbo. Njegova zgodba se je začela leta 1977, ko je imel 22 let in je delal v japonskih zračnih samoobrambnih silah. Kot letalski dispečer je nadzoroval upravljanje letalskih operacij, posebej za letalsko bazo Hyakuryu v Omitami, Ibaraki. Nekega večera ga je med delom Kyuchi preplavila močna bolečina, ki se je širila iz trebuha. Njegovi sodelavci so bili hitro obveščeni in odpeljali so ga v bolnišnico. V bolnišnici so pri kuhiju diagnosticirali zaporo 12-nika. To stanje je lahko usodno, simptoma pa mladi moški ne bi mogel ubežati. Po več minutah poskusov oživljanja so ga razglasili za mrtvega in to je bilo to. Zdravniki so slekli svoja oblačila in začele so se priprave za truplo. 30 minut kasneje so se bolnišnično osebje že vrnili k svojim običajnim opravilom. Nato se je zgodilo nekaj resnično nepojasnjenega. Kyuchi se je zbudil. Oživel je, kot da bi bil v globokem spancu, a ni bil. Ob njegovi smrti je bilo prisotnih več zdravnikov, njihovi poskusi oživljanja pa so bili zaman. Čeprav bi mnogi pričakovali, da bi Kyuchi, ki ga ni bilo tako dolgo, bi imel določeno stopnjo možganske poškodbe ali druge zdravstvene težave, je bil popolnoma v redu, razen da je imel precej nenavadno izkušnjo med svojim skoraj večnim počitkom. Ko je se znašel v popolni temi, je Kyuchi opazil luč v daljavi. Ta luč se je izkazala za tunel, ki ga je na nepojasni način privlačil. Ko je vstopil, je bil prenesen v novo pokrajino, polno cvetja in bujnega cvetočega travinja. Najbolj neverjetno je, da je Kyuchi trdil, da popolnoma čuti svoje telo. Hodil je bos in lahko je čutil zemljo in travo pod svojimi stopali. Kmalu je odkril reko s čolnom, ki se je zibal v njej. Splezel je na čoln in z rokami veslal, kar je bila naporna dejavnost, zaradi katere se je počutil izčrpanega, ko je prispel na nasprotni breg. Ko je prispel na obalo, je Kyuchi spoznal, da ni sam. Že 15 znancev se mu je približalo. Eden izmed njih ga je vprašal, zakaj je tam. Moški je bil preveč osuplo, da bi spregovoril in sam ni poznal odgovora. Ženska iz skupine ga je vodila do gore in tam je ugotovil, kdo so ti neznanci. Bili so njegov pokojni bratranec in stari starši. Po tem razkritju je Kyuchi na gori zagledal obraz, ki mu je povedal nekaj, česar se ni mogel spomniti. Nekaj trenutkov kasneje se je Kyuchi zbudil v bolnišnici. Domnevno je lahko začutil, da sta se njegov dih in srčni utrip ustavila, vendar se še ni vrnil v svoje fizično telo. Njegova družina, ki ga je obkrožala s solzami na licih, ni slišala niti besede, ki jo je izrekel. Kyuchi je celo sledil svoji materi iz sobe in slišal, kako je govorila z njegovimi sestrami, ter jim sporočila, da je umrl. Ko je Kyuchi ponovno oživel in je družina ostala osupla, se je lahko spomnil pogovora, ki ga je slišal med svojo materjo in 2 sestrama. Vsi so bili osupli nad to izjavo. Potem je Kyuchi začel se spominjati tudi druge dogodke, ki jih je doživel. Med eno izmed izkušenj se je vrnil 1000 let nazaj, v čas velikega potopa. Ugotovil je, da je voda prihajala iz kometa, ki je priletel preblizu Zemlji. Gravitacijska sila je potegnila led s kometa v Zemljino atmosfero, kar je povzročilo ogromen naliv, ki je v trenutku dvignil morsko gladino za 2000 metrov. Domnevno je Kyuchi doživel nastanek vesolja. Trdil je, da se je vrnil v čas na sam začetek. To je bila izkušnja, ki ga je prisilila, da je ponovno premislil svoje prepričanje v veliki pok in namesto tega nakazala prisotnost večjega univerzalnega uma, kjer je vesolje ena velika zavest. Mladi mož je bil prav tako sposoben napovedati nekatere vidike prihodnosti in je trdil, da bo človeštvo v 80 letih odkrilo dokaze o napredni civilizaciji iz antičnega sveta. In med letoma 2024 in 2027 bodo v Južni Ameriki našli orjaške okostnjake. Vsi ti dogodki so se zgodili v 30 do 40 minutah, zaradi česar so Kyuchi in ves svet ostali s številnimi neodgovorjenimi vprašanji. Zdravniki in znanstveniki so bili zmedeni zaradi njegovega oživitve in nenavadnih zgodb, s katerimi se je vrnil. Številka 13. Govorice o čudežih pogosto pustijo noge v dvomih, ali gre res za sveti dogodek, prevaro ali pa za pojav množične histerije.
Ko gre za videnje Matere Marije in njeno domnevno božansko sporočilo, o katerih občasno poročajo mediji, se ne moremo izogniti enakim vprašanjem. Tako je bilo tudi v še enem čudežnem primeru, ki se je začel 12. januarja 1973. Sestra Agnes Katsuko Sasagawa, japonska nuna, ki je bila gluha, je bila prva, ki je doživela nenavadna videnja nerazložljive narave. Tistega dne je videla bleščeč žarek svetlobe, ki je prihajal iz tabernaklja, okrašene zaklenjene skrinje, ki pomeni božjo navzočnost med ljudmi. Bilo je skrivnostno in je sester Agnes zagotovo pustila v šoku. S časoma je misel na to izginila iz njenega uma, toda 2 dni kasneje se je skrivnostna svetloba ponovno pojavila, kar je pomenilo začetek niza nenavadnih pojavov, ki jih bo še doživela. 28. junija so se njuni nenadoma pojavile domnevne stigme, rane, ki se naključno pojavijo na koži osebe, pogosto v povezavi s križanjem. Rana se je pojavila na njeni levi roki in je imela obliko križa. Roka sestre Agnes je ostala rdeče obarvana in je utripala v bolečinah. Ko so to priznali, se je osvetlila bližnja desena skulptura Marije. Dnevi so minevali brez novega incidenta, vse do začetka julija, ko se je bitje končno odločilo, da jo nagovori z besedami. Med molitvijo v kapeli je kip blažene device Marije, izklesan iz enega samega kosa lesa drevesa Katsuja, postal nosilec sporočila. Iz njega se je zaslišal glas, ki ga je sestra Agnes čudežno lahko slišala. Glas je trdil, da bo njena gluhost kmalu ozdravljena. Prav tako ji je bilo naročeno, naj moli v zadoščenje za grehe ljudi in svoji predstojnici poroča o vsem, kar je doživela. Isti dan so druge sestre iz cerkve opazile, da iz kipa kaplja rdeča tekočina iz roke. 4-krat se je ta pojav ponovil, kar je v cerkvi povzročilo val strahu in hkrati tudi radovednosti. Domnevno je rana, ki je poškodovala roko kipa, tam ostala več mesecev, preden je skrivnostno izginila, 29. septembra. Sestre so nato opazile, da se je na vratu in čelu device Marije začel nabirati znoj. Nekaj dni zatem je sestra Agnes prejela drugo sporočilo. Tokrat je glas pojasnil, da jeza, ki raste v Gospodu, nakazuje, da bo vsemu človeštvu naložena velika kazen. Spet je bila nuna napotena, naj svoji predstojnici poroča o tem, kar ji je bilo povedano. 13. oktobra je sestra Agnes prejela svoje tretje in zadnje sporočilo od prikazanja, ki je bilo poimenovano Naša gospa iz Akite. Glas je začel s tem, da bo sporočilo posredovano njeni predstojnici. Domnevno je pojasnila, da se ljudje ne kesajo in se tudi ne izboljšujejo, zato bo oče človeštvu naložil veliko kazen. Redovnica je trdila, da ji je glas povedal, da bo demon požel veliko duš in da za porast grehov ne bo odpuščanja. Besede, ki so jih prenesli ostalim sestram in njihovi predstojnici, so vzbudile strah. Bilo je grozeče, še bolj pretresljivo pa je bilo domnevno življenjsko tekočina, ki naj bi naslednjih 6 let tekla iz oči kipa, preden je nenadoma prenehala. Sprožena je bila preiskava tega dogodka, japonska katoliška cerkev pa ga je priznala kot pristnega. Verjeli so, da gre za sveti dogodek, vendar znanstvena skupnost tega ni mogla razumeti, kaj se je tukaj v resnici zgodilo. Je bila vse skupaj prevara, kot se je izkazalo za mnoge druge, ali pa je bilo tukaj prisotno nekaj bolj zloveščega in grozečega? Številka 12. Srhljivi in skrivnostni dogodki niso omejeni le na cerkve, nebo ali sence sosesk. Ti strašljivi dogodki se lahko zgodijo kjerkoli in kdorkoli je lahko priča temu, kako se odvijajo. Najmanj pričakovano mesto za nerazložljiv dogodek pa bi bil vesoljski center. Da bi bil temu priča uradni uslužbenec, pa presega meje verjetnosti. Pa vendar se je leta 1986 zgodilo prav to. Bil je vetroven večer v Houstonu v Teksasu, tema pa se je spuščala na Johnsonov vesoljski center NASA. Delo za tisti večer je zaključil NASA in arhivar Frank Shaw, ki je pravkar končal svojo izmeno in se odpravljal proti svojemu avtomobilu na parkirišču. V pisarni je bil precej miren dan. Za Shaw pa je njegov dan kmalu postal precej bolj zanimiv, vendar ne na način, kot bi pričakoval, saj se je arhivar ustavil, ko je ob približevanju svojemu vozilu iz kota očesa opazil nekaj, kar se je premaknilo. Dvignil je glavo in poravnal pogled z vrhom ogromne stavbe Johnsonovega vesoljskega centra. Škilil je proti nečemu, kar mu je povzročilo mravljince po hrbtenici in si zaželel, da bi se hitreje usedel v avto. Na samem vrhu je bil prizor, ki je vzbujal le strah.
To je bilo še nikoli prej videno bitje, veliko in črno kot noč. Imelo je ogromna netopirjeva krila in spominjalo je na gargojlo. Zamrznjen od panike je Shaw lahko le strmel van. Bilo je, kot da bi se vsaka nočna mora pojavila prav pred njegovimi očmi in strah, ki jih je spremljal, je preplavil njegovo telo. Bitje je bilo videti, kot da je opazilo Shaw in njegove prodorne oči so se srečale z njegovimi. Arhivar je kasneje trdil, da se mu je zdelo, kot da je gargojla uživala v paniki, ki jo je povzročil. Bitje je nato razprlo svoja krila in oddalo prasketajoč zvok, ko je poletelo v noč. Minilo je še nekaj minut, preden se je moški dovolj pomiril, da se je lahko premaknil. Vstopil je v svoj avto, tresoč se, in začel pot domov. Doma je družina čakala na njegov prihod. Prišel je pozneje kot običajno, kar je v njih vzbudilo skrb. Ko je Shaw prispel do hiše, so takoj ugotovili, da je nekaj narobe. Shaw je bil brez barve in brez sape, kmalu pa je začel pripovedovati najbolj noro zgodbo, kar so jih kdaj slišali. Seveda mu družina ni verjela in je mislila, da je moral napačno razumeti, kar je videl. Skupaj so se odločili, da o videnju ne bo povedal nikomur in Shaw je držal besedo, medtem ko je poskušal izbrisati tisto noč iz svojega spomina. Mučila ga je misel na to pošastno bitje, zato se je zaupal prijatelju, ki je bil tudi njegov nadzornik. Pričakoval je, da ga bodo takoj odpustili, a je bil Shaw prijetno presenečen nad odzivom. Nadzornik mu je povedal, da ni prvi, ki je opazil gargojla. Domnevno so že odprli dosje po prejšnjem opažanju in nepojasnjenih smrtih dveh stražarjev v vesoljskem centru. Shaw je občutil olajšanje, vendar dejstvo, da ni nor ali si ni bitja zgolj predstavljal, odpira vrsto novih vprašanj in večja tveganja. Kaj so on in drugi očividci videli v Houstonu? Številka 11. 11. marca 2011 so prebivalci japonskega jarka doživeli neprijetno prebujenje. Potres z grozljivo magnitudo 9,1 je stresel severovzhodno obalo Honshuja in sprožil ogromen tsunami, ki je dosegel obalo v samo 30 minutah. Podrl morske zaščitne zidove in v naslednjih dneh onesposobil 3 jedrske reaktorje. Dogodek je postal znan kot potres in tsunami v Tohokuju leta 2011. To je bila katastrofa, ki je porušila hiše, uničila zemljo, onesposobila električno napajanje in zahtevala na tisoče življenj. Zabeleženih je bilo 15,899 smrtnih žrtev, 6 ljudi je pogrešanih in več kot 6,000 ranjenih. 123,000 hiš se je porušilo, še milijon pa jih je bilo poškodovanih. Tsunami, visok 12 čevljev in s hitrostjo 500 milj na uro, je bil odgovoren za večino škode. Tisti, ki so preživeli to grozljivo nesrečo, so ostali brez domov, hrane in z grozljivimi prizori, ki jim bodo zavedno ostali v spominu. O prizorih tega izjemno travmatičnega dogodka, statistiki in škodi pa ostaja skrivnost, ki kljubuje razlagi. To je bila skrivnost vala domnevnih prikaznih duhov in nepojasnjenih srečanj, ki naj bi se začela po opustošenju, ki ga je povzročil tsunami. Prav takrat, ko se je življenje na obali začelo vračati v normalne tirnice, so se začela nenavadna opažanja. Taksisti na najbolj prizadetih območjih, kot sta Sendai ali Ichinomaki, so poročali o nekaterih vznemirjajočih zgodbah. Več voznikov je trdilo, da so pobrali potnike, ki so skrivnostno izginili med vožnjo, še preden so prispeli na cilj. Pogosto so potniki navedli naslove, ki v soseskah, ki jih je tsunami uničil, niso več obstajali. Po tsunamiju so taksisti poročali o srhljivo hladnih zadnjih sedežih in zmedenih pogovorih s temi sablastimi potniki. Pogosto pa so vožnjo zaključili, tudi ko so potniki izginili. Drugi prebivalci so videli postave, premočene od tsunamija, predmete, ki so se nepojasnjeno premikali in elektroniko, ki se je obnašala nenavadno. Kljub skeptičnim trditvam o posttraumatski stresni motnji so prebivalci vztrajali pri svojih zgodbah, kar je za seboj pustilo vznemirljivo in strašljivo skrivnost. Številka 10. Grifon je mitološko bitje, ki ima po legendah telo, zadnje noge in rep leva, ter glavo, krila in sprednje kremplje orla. Ker ta podoba združuje tako kralja zveri kot kralja ptic, se grifon pogosto uporablja kot simbol poguma, moči in božanskega varovanja v določenih okoljih. Verjame se, da je mit nastal na svilni cesti, ko so starodavni popotniki naleteli na fosilizirane ostanke dinozavra Protoceratopsa in so zmotno verjeli, da ima ta zver omenjene dele telesa. Medtem ko je večina izmed nas prepričana, da je Griffin zgolj mit, pa prebivalci Brentforda v zahodnem Londonu v Angliji niso tako prepričani.
Pravijo, da so bitje tam opazili večkrat in od takrat je pustilo svoj pečat na tem območju. Pivovarna Griffin, ki se nahaja blizu Chiswick-a, je dober primer tega. Prav tako nogometni klub Brentford, ki domače tekme igra na Griffin Parku. Poleg tega, grb območij Brentford in Chiswick vsebuje dva grifa, ki držita ščit med seboj. Vse te omembe segajo v zgodbo iz sredine 17. stoletja, ko je bil na oblasti kralj Karel II. Pripoveduje se, da je imel razmerje z žensko po imenu Nell Gwyn in da se je odločil, da ji podari posebno darilo, ki je bil grif. Bitje je imela pri sebi doma v Batsu, ki je danes znan kot Brentova cesta, in tam se je zgodila nesreča. Nekega dne je grifin nekako padel v reko Brent in ga je voda odnesla naprej v reko Temzo. Obupana je Nell verjela, da se je bitje utopilo, a ni vedela, da je priplavalo do Brentford Eada, kjer mu je uspelo priti na obalo. Še naprej je živelo na tem območju in kmalu mu je uspelo najti partnerja. Drugi del zgodbe pravi, da je leta kasneje v to območje še enega grifa pripeljal Joseph Banks, potem ko je obiskal eksotični otok s kapitanom Jamesom Cookom. Njegov grifen je nato uspel pobegniti in našel Nellinega grifona. Par je imel več potomcev, preden sta skrivnostno izginila, ljudje pa so občasno trdili, da so te živali videli. Moški po imenu Kevin Chippendale je leta 1984 poročal, da je hodil po cesti Braemar, ko je nad streho stanovanjskega kompleksa Green Dragon opazil nenavadno bitje na nebu. Povedal je, da je imelo gobec psa, 4 noge in par kril, ki so mu omogočala, da je brez napora letelo po nebu. Naslednje leto je isto bitje videl še enkrat in šele takrat je ugotovil, da je zelo podobno grifu na znaku pri pubu Griffin. Tokrat je bitje videlo še več drugih ljudi in bili so osupli. Kmalu so tudi drugi prebivalci območja začeli opažati podobna opažanja, čeprav večina ljudi verjame, da so bile to potegavščine ali pa je bila za senzacionalizacijo tistega prvega napačnega opažanja odgovorna medijska pozornost. Kakorkoli že, veliko ljudi v Brentfordu ostaja prepričanih, da Griffin res obstaja in da so bila vsa ta opažanja pristna. Številka 9. Leta 1999. Profesor Alexander Chuvarov z Baškirske državne univerze v Rusiji je naredil izjemno odkritje, ko je skupaj s prijatelji raziskoval vas Čander v Južnem Uralu. Chuvarov je prebral zgodovinska poročila, ki so navajala, da so na tem območju nekoč obstajale velike kamnite plošče, zato je skupina začela iskati dokaze o tem. Na koncu so začeli iskati pod verando ene izmed hiš na tem območju in naredili izjemno odkritje, potem ko so izvedeli, da je bil tak kamen pred davnimi časi uporabljen kot temelj za verando. Povedali so mu, da plošča vsebuje čudne, neberljive vreznine, kar je takoj vzbudilo njegovo zanimanje. Ko je našel kamen, ga je poimenoval Daška po svoji vnukinji. Znan pa je tudi kot uralski kamniti zemljevid ali kamen stvarnika. Ko so ploščo izkopali, si jo podrobneje pregledali in potrdili, da res vsebuje napise in vreznine. Domnevajo, da je stara okoli 120 milijonov let, raziskovalci pa še vedno poskušajo ugotoviti, kdo jo je ustvaril. Kamen je visok približno 1,5 metra in tehta okoli 1 tone. Ugotovili so, da so vklesani znaki na njem zemljevid območja Uralskih gora, kar je že samo po sebi izjemno, raziskovalce pa je osupnila natančnost, s katero je bil narisan. Prikazuje mrežo kanalov na tem območju, poti namakalnega sistema in, kar je najbolj izjemno, 2 umetna jezu, za katera menijo, da sta obstajala v tistem času. Ti jezovi so bili tako veliki, da znanstveniki težko razumejo, kako bi jih ta starodavna civilizacija lahko zgradila s primitivnimi orodji in tehnikami. To bi nakazovalo, da so imeli ustvarjalci kamna neko vrsto naprednega znanja in zaradi tega je bilo predlaganih veliko teorij o tem, kdo je narisal zemljevid in kako so to lahko storili. Nadaljnje analize so pokazale, da kamen vsebuje 3 različne plasti, eno iz porcelana, drugo iz diopsidnega stekla in tretjo iz dolomita. Omeniti je treba, da teh 3 materialov v naravi nikoli ne najdemo zlitih skupaj, kar še dodatno povečuje skrivnost že tako nepojasnjene najdbe. Plast porcelana vsebuje omenjeno karto. Kar pa je zgodovinarje povsem zbegalo, je dejstvo, da je za izdelavo tega porcelana bi bile potrebne izjemno visoke temperature. In to bi moralo biti v tistem času nemogoče, saj lahko te temperature danes ustvarimo le v nadzorovanih in izjemno nevarnih pogojih. To je v nasprotju s teorijami mnogih strokovnjakov, ki menijo, da je kamen zgolj naravna tvorba in sploh ni zemljevid.
Čuvirov je izjavil, da bi lahko bil zemljevid ustvarjen le iz zračne perspektive, saj prikazuje območje s tridimenzionalno natančnostjo. Kar zadeva napise in simbole, vklesane v kamen, jih še nihče ni uspel dešifrirati. Več drugih starodavnih jezikov, kot so sumerski, sanskrt in proto-kitajščina, so primerjali s kamnom, vendar noben od teh jezikov ni podoben napisom na plošči. Še bolj nenavadno je dejstvo, da so v času, ko naj bi bil kamen ustvarjen, po zemlji hodili dinozauri in podobna bitja, hominidi pa še sploh niso obstajali. Raziskave se še vedno izvajajo in upamo, da bomo nekega dne razumeli pravi namen uralskega kamna z zemljevidom. Številka 8. Mount Washington, ki se nahaja v New Hampshireu v ZDA, je ena najbolj ikoničnih znamenitosti na Apalaški poti. Z višino 8 čevljev je to najvišji vrh na severovzhodu države. Na poti je tudi več koč Apalaškega planinskega kluba in čeprav je bila gradnja teh koč izvedena z dobrimi nameni, so postale nekoliko sporne med pohodniki, ki so si upali podati na to pot. Dobro je znano, da se vremenske razmere na poti lahko zelo hitro spremenijo in marsikateri pohodnik se je znašel izpostavljen vremenskim vplivom brez kakršnega koli zavetja. Pravijo, da so te koče v takšnih okoliščinah rešile mnoga življenja, vendar niso vsem všeč. Nekateri pohodniki menijo, da jim za uporabo koč zaračunavajo preveč in ne marajo dejstva, da nekateri pohodniki na dolge razdalje pogosto sploh ne plačajo, saj v zameno za hrano, prenočišče in vodo ponudijo svoje delo. Koče so na teh območjih že več kot 5 let, še preden je bila dokončana celo Apalaška pot, ki je bila zaključena leta 1937. Sprva so koče kot preprosta zavetišča postavljali ljudje, ki so potovali skozi to območje, sčasoma pa so jih prenovili v koče, kakršne lahko tam najdemo danes. Najbolj znane koče lahko najdemo pri Zelenem listu, Osamljenem jezeru, Galeheadu, Zelandskih slapovih in Lakes of the Clouds. Prav, slednja izmed teh koč je bila na najvišji nadmorski višini, kjer se je sredi 30 let prejšnjega stoletja zgodil nenavaden dogodek. Začelo pa se je že leta 1900, ko sta dva pohodnika, Alan Ormsby in William B. Curtis, prečkala pot. Kot se pogosto zgodi, so se vremenske razmere na tem območju nenadoma poslabšale brez opozorila in ujela ju je silovita nevihta, ki jima je vzela življenje, ker nista uspela najti zavetja. Potem so se odločili, da je treba zgraditi kočo, da bi v prihodnje preprečili podobne tragedije. To kočo je kasneje nadomestila AMC koča, ki še danes stoji, kljub srhljivi zgodbi, ki je povezana z njo. Nekje okoli leta 1935 je bil član ekipe AMC, znan le kot George, poslan, da pregleda kočo, preden bi jo po koncu zimske sezone odprli. Rekli so mu, naj poišče morebitne poškodbe na koči in o svojih ugotovitvah poroča nadzornikom prek dvosmerne radijske postaje. Ko je prispel, ni našel nobenih vidnih poškodb, saj so bila okna še vedno zavarovana z deskami, mrzlo vreme pa očitno ni vplivalo na stavbo. Okoli poldneva tistega dne je preostala ekipa poklicala Georgea po radiju, da bi izvedela, kaj je ugotovil, vendar niso dobili odgovora, kar pa ni bilo nič nenavadnega. Mislili so, da se je George morda odločil za pohod, vendar so začeli postajati zaskrbljeni, ko ga do 20. ure še vedno niso uspeli priklicati. Odločili so se, da bodo zjutraj poslali ekipo do koče, da preverijo, kaj je z Georgem. Ko so prispeli, so v koči našli njegov nahrbtnik in opremo, na kuhinjski mizi pa so našli njegov radio. Radio je imel še veliko baterije in niso mogli razumeti, zakaj se prejšnji dan ni oglasil. Preiskali so kočo, vendar niso našli nobene sledi Georga, zato so začeli iskati zunaj, a brez uspeha. Na koncu je nekdo zaslišal hrup iz kuhinje in ob pregledu našel Georgea, ki se je stiskal pod umivalnikom in stiskal sekiro k prsim. Bil je očitno prestrašen in je preostale člane posadke prosil, naj ga odpeljejo od tam. Kasneje je pojasnil, da je bil ob prihodu v kočo izčrpan in ko je prišel noter, je začel pregledovati svoje zaloge, medtem ko je lovil sapo. A potem je imel občutek, kot da ga nekdo opazuje in začutil je, da se mu nekaj približuje od zadaj. Ko se je obrnil, je skozi eno od oken jedilnice, ki so bila še vedno zabita z deskami, zagledal popačen obraz, ki ga je opazoval. Začuden in prestrašen je ugotovil, da ga isti obraz opazuje skozi vsako okno in da se ti obrazi kot da topijo skozi steklo in prihajajo v kočo. Stekel je in se skril pod kuhinjsko korito, kjer so ga kasneje našli, a razlage za dogodek niso nikoli našli. Številka 7. Udeležba v celo manjši prometni nesreči je lahko travmatična izkušnja, tudi če ni poškodb.
V večini primerov so takšne nesreče res le nesreče, toda zdi se, da nekdo v Nebraski namerno povzroča prometne nesreče in ga še niso identificirali. Te nesreče so se zgodile na avtocesti 36 v Benningtonu in vsi udeleženci so policiji prijavili isto podrobnost. Izjavili so, da se je nenadoma pojavil čuden moški, ki ga še nikoli prej niso videli, kot da bi se prikazal iz nič, nato pa kmalu zatem spet izginil. Moški po imenu Kyle Sorensen je izjavil, da se je neko noč svojo ženo vozil po avtocesti, ko je nenadoma opazil otroško kolo sredi ceste. Ni se uspel pravočasno umakniti in je zavel kolo, na njegovo olajšanje pa ga ni vozil noben otrok. Ustavil je avto in se že hotel izstopiti, da bi pregledal škodo na vozilu in poiskal razlago, zakaj je bilo kolo tam, ko je v vzvratnem ogledalu opazil nekaj nenavadnega. Avto je bil parkiran le nekaj metrov stran na cesti Pawnee in takoj, ko ga je Kyle opazil, je voznik zagnal motor in se približal. Ustavil se je za Kylovim avtom, izstopil in se začel približevati njegovemu vozilu. Ko so ga vprašali, kaj počne tam, je povedal, da je res želel preveriti, ali sta Kyle in njegovi sopotniki nepoškodovani, vendar ni znal pojasniti, zakaj je ravno na tistem mestu čakal z ugasnjenim motorjem. Kyle se je ob srečanju počutil nelagodno in se odločil zapustiti območje. Ko pa je to storil, se je njegova žena ozrla nazaj in videla istega moškega, kako je polival olje po cestišču. Odločila sta se, da se ne bosta vrnila in sta policijo obvestila o nesreči ter o nenavadnem vedenju moškega, ko sta odhajala. Prepričan je, da je moški nesrečo povzročil namenoma in da je polival olje po cesti, da bi povzročil še eno. Kmalu zatem je moški po imenu Garrison Beach vozil po avtocesti svojo ženo Skylar, ko sta morala sunkovito zaviti, da bi se izognila nesreči. Na cesto je bil postavljen velik kos kovine in potem, ko sta se mu komaj izognila, je avto pristal v jarku. Nato je iz bližnjega parkiranega avtomobila pristopil moški in jima ponudil, da ju odpelje na policijsko postajo. Garrison je izjavil, da je bilo, kot da bi jih moški čakali, zato sta njegovo ponudbo zavrnila. Takoj zatem je moški stekel nazaj do svojega avtomobila in odpeljal. Prejeli so še več poročil o predmetih, ki so bili postavljeni na cesto in preiskava je v teku, da bi končno identificirali odgovornega moškega. Številka 6. Leta 1815 je 20-letna Elizabetha Fanning delala za Orla Barja Turnerja v Londonu v Angliji. Zaposlili so jo kot družinsko kuharico in vsako noč je Orla Barju, njegovi ženi Margareti, njunemu sinu in snahi Charlotte pripravljala večerjo. Dobro se je razumela z družino in drugimi člani osebja, ki so jih sestavljali čistilka Sarah Peer in njena dva vajenca. Toda nekega večera se je vzdušje v hiši spremenilo, ko je Eliza odšla v sobo enega od vajencev, da bi ga vprašala, ali si lahko izposodi svečo. Na poti je naletela na Charlotte, ki je menila, da je neprimerno oblečena in je Elizi zagrozila z odpovedjo. Kasneje je Elizi povedala, da ni zadovoljna s tem, kar je bilo rečeno, vendar se je vseeno potrudila, da je nadaljevala s svojimi dolžnostmi kot običajno. Ne da bi vedela, da sta ji tako Charlotte kot Sarah začeli zameriti, je Eliza postala bolj samozavestna v svojih kuharskih sposobnostih in se odločila pripraviti cmoke. Naročila je kvas iz lokalne pivovarne, nato pa jo je Charlotte prosila, naj za večerjo pripravi zrezek, krompir in cmoke, ter dodala, da bodo vajenci jedli govejo pito. Najprej je pripravila pito, preden se je lotila priprave cmokov, nato pa je pito odnesla k peku, da jo speče. Družina je običajno sedla k obroku ob 15. uri, zato je pustila cmoke ob ognju, da vzhajajo. Ko pa se je vrnila v hišo, je bila razočarana, ko je ugotovila, da cmoki niso vzhajali. Naredila je vse, kar je lahko, da bi popravila težavo, vendar je rezultat bilo 6 majhnih cmokov, ki so bili zažgani. Družina se ni kaj dosti zmenila za to in je vseeno pojedla cmoke in tudi Eliza jih je pojedla. Le nekaj minut kasneje so se vsa družina in Eliza, pa tudi eden od vajencev, zelo slabo počutili in poklicali so zdravnika. Prosila je tudi Saro, naj poišče njenega očeta, Williama Fanninga, ki je delal na ulici Red Lion v Holbornu kot prodajalec krompirja. William se je šele kasneje spomnil, da ga je prosila, naj pride v hišo, saj ni omenila, da gre za nujno zadevo. Ko je tisto noč okoli 10:30 prispel v hišo, so mu povedali, da Eliza ni doma, šele kasneje pa je prišlo na dan, da je Charlotte naročila Sari, naj pove to laž. John Marshall, eden od zdravnikov, ki so bili prisotni na kraju dogodka, je pregledal skledo, ki jo je Eliza uporabila za pripravo cmokov in ugotovil, da je prisoten arzen. Eliza je takoj padla pod sum in bila aretirana. Njeni starši so uspeli zbrati 5 funtov za odvetnika in pravnega svetovalca.
Po drugi strani pa so imeli Turnerjevi dostop do več pravnih strokovnjakov in dovolj denarja, da so jih lahko dobro plačali. Na sejenju so trdili, da je bila Eliza še vedno jezna, ker jo je Charlotte oštela in da je prav ona zastrupila družino iz maščevanja. Prav tako so trdili, da je ukradla arzen, ki je bil uporabljen iz vajenčeve pisarne. Opaženo je bilo, da je arzen izginil že 2 tedna prej, vendar je Eliza izjavila, da to ne drži in prosila, naj jo eden od vajencev podpre, a sodišče ga ni želelo zaslišati. Zdravnik, ki je bil prisoten na kraju dogodka, je izjavil, da bi pričal, da je bila tudi Eliza zastrupljena, toda sodišče njegove izjave ponovno ni želelo slišati, kljub temu, da je bil spoštovan kirurg. Vsem v začudenje je bila Eliza obsojena na smrt. Veliko ljudi iz okolice je podpisalo peticijo za spremembo razsodbe, vendar so njihova prizadevanja naletela na gluha ušesa. Kasneje je po nadaljnji preiskavi prišlo na dan, da so bili dokazi izpuščeni iz sojenja in da je prišlo do dogovarjanja za Elizino usmrtitev. Njena nedolžnost je bila dokazana, ko so ugotovili, da niti kvas, niti mleko uporabljena za pripravo cmokov nista vsebovala arzenika. Leta 1928 je Turnerjev sin, Robert, priznal, da je bil on krivec. Toda njegov nečak je kasneje podal isto priznanje, zato pravi krivec ostaja neznan. Številka 5. Grobove je lahko zelo zanimivo obiskati, saj se pogosto sprašujemo o življenjih pokopanih, preden so umrli. V večini primerov nagrobniki vsebujejo vsaj nekaj namigov o tem, kakšno je bilo njihovo življenje, na primer, kdaj so se rodili, ali so imeli zakonca in otroke, ter kdaj so umrli. Vendar se ob odkritju nekaterih nagrobnikov pojavijo nerazložljive skrivnosti, kot to dokazuje grob posameznika imenovanega Druid iz Colchestra. Omeniti je treba, da se je v preteklosti beseda druid pogosto uporabljala za opis nekoga, ki je imel izkušnje z medicino in ne za čarovnike, kot si danes predstavljamo ob tej besedi. Nagrobnik. So leta 1996 odkrili v vasi Stanway, blizu Colchestra v Essexu v Angliji, raziskovalci, ki so delali na tem območju. Grob so datirali v železno dobo in verjamejo, da je moški, ki je bil tam pokopan, umrl nekje okoli 1050 našega štetja. Čeprav sta bila starost grobišča in napisi na kamnu že zelo zanimiva, je raziskovalce resnično navdušilo tisto, kar so našli v notranjosti. Odkriti so plašč, okrašen z različnimi broškami, družabno igro s steklenimi žetoni, cedilo za čaj in nekaj kovinskih palic. A najbolj izjemna najdba je bil komplet medicinskih orodij, za katerega verjamejo, da je najstarejši, kar so jih kdaj odkrili. Med njimi so bili skalpel, klešče, kavli in kirurška žaga, kar še dodatno potrjuje teorijo, da je imel moški neko medicinsko znanje. Kar zadeva kovinske palice, verjamejo, da so jih uporabljali za vedeževanje, znano tudi kot radiestezija, in domneva se, da so kroglico iz jeta, ki so jo izkopali, v času življenja druida imeli za nekaj z magičnimi lastnostmi. To nakazuje, da je bil moški morda druid, vedeževalec ali zdravilec. In če je bil res druid, bi to bila edina grobnica britanskega druida, ki so jo kdaj odkrili. V času, ko je ta moški živel, je na Angleseyju živelo več druidov, vendar so doživeli žalostno usodo. Po uporu, ki ga je ukazala kraljica Boudica, je bil zaključen. Cesar Claudi je odločil, da morajo biti vsi druidi pobiti in njihove hiše, zemlja in premoženje so bili uničeni, kar je pustilo zelo malo dokazov, da so sploh kdaj obstajali. Zato bi bilo, če bi se kdaj dokazalo, da to grobišče pripada druidu, to izjemno odkritje. Nažalost, strokovnjaki trenutno nimajo načina, da bi to dokazali, in identiteta tega moškega ostaja neznana. Raziskovalci že več kot desetletje preučujejo grob in predmete najdene v njem, in medtem ko so mnogi vse bolj prepričani, da je bil moški druid, drugi menijo, da je verjetno izgubil življenje. Med rimsko invazijo na Britanijo, ki se je zgodila leta 43 našega štetja, ni dvoma, da bodo raziskave še potekale in da bodo vloženi vsi napori, da bi identificirali druida. Zaenkrat pa lahko le ugibamo, kdo je bil in s čim se je preživljal pred vsemi tistimi stoletji. Številka 4. Mora biti izjemno vznemirljivo najti starodavni kamen z napisi iz davnih časov. Toda takšne najdbe so lahko tudi zelo frustrirajoče, ko raziskovalci ugotovijo, da ne morejo prevesti pisave in da sporočilo, zapisano na kamnu, verjetno nikoli ne bo znano. Tako je tudi s pisavo Olmekov, ki so jo odkrili na 4 tone težkem pokončnem kamnu v Mehiki. Odkritje, tako kot mnoga druga, je bilo povsem naključno. In ribiči, ki so nanj naleteli leta 1986, si niso mogli predstavljati, da bo njihova najdba še desetletja begala znanstvene ume.
Kamen so našli v majhni ribiški naselbini v La Modžari, blizu Veracruza. In takoj, ko so ga strokovnjaki začeli preučevati, so ugotovili, da jih čaka zahtevna naloga. Olmeško pisavo, ki so jo našli na kamnu, je tako stara, da lahko razvozlamo le majhen del, preostanek pa ostaja skrivnost. Menijo, da je slikovna pisava stara okoli 2000 let, saj so takšno pisavo v tistem času uporabljali na tem območju, potem ko se je razvila iz pisave olmeške civilizacije. Dva arheologa, John Justison z Državne univerze New York v Albaniju in Terence Kaufman z Univerze v Pittsburghu, sta temeljito preučevala kamen. Pisavo sta lahko uporabila kot nekakšen kamen iz Rosete, ki je zgodovinarjem pomagal razvozlati egipčanske hieroglife po njegovem odkritju. Pri tem sta uspela odkriti podobnosti med pisavo na kamnu in tisto, ki so jo uporabljali Maj, vključno z vnosi v koledarju in številskimi sistemi. Toda kamen vsebuje veliko pisave, ki je bila urezana v 21 stolpcev, zaradi česar je to najdaljša tovrstna pisava, kar so jih kdaj našli. Deli, ki so jih uspeli razvozlati, pripovedujejo zgodbo o kralju, ki je prišel na oblast po dolgem obdobju vojn in obredov. Ugotovili so, da pisava vsebuje nekaj zelo zanimivih značilnosti, kot je na primer to, da se isti simboli pojavljajo na koncu in začetku nekaterih stolpcev, kar nakazuje, da so služili kot neke vrste znaki za začetek in konec stavka. Čeprav je bil dosežen določen napredek, so morali raziskovalci premagati številne izzive. Ugotoviti so morali, kako so bile te besede ustvarjene, sicer bi tvegali napačen prevod. Zato so ga primerjali s številnimi jeziki, ki so bili takrat na tem območju pogosti, in tako je nastal ta delni prevod. Čeprav je bil del pisave že razvozlan, večina napisov na kamnu ostaja skrivnost, zato upajo, da bodo v prihodnosti dosegli večji napredek. Da bi se to zgodilo, strokovnjaki upajo, da bodo našli več artefaktov z isto pisavo in jih uporabili za razumevanje preostanka kraljeve zgodbe. Za zdaj pa to izjemno odkritje ostaja skrivnostno in le čas bo pokazal, ali bomo kdaj ugotovili, kdo je vklesal te besede v kamen in kakšen je bil njegov pravi namen. Številka 3. Bitja, imenovana Bigfooti, ne potrebujejo posebne predstavitve, saj so med najbolj pogosto omenjenimi kriptidi vseh časov, skupaj z njihovim sorodnikom Sasquatchom in pošastjo iz Loch Nessa. Veliko ljudi verjame, da so Bigfooti resnični, saj trdijo, da so imeli bližnja srečanja s temi zvermi, vendar jih je še več skeptičnih, saj nikoli niso našli pravih dokazov o njihovem obstoju. Najpogostejša opažanja Bigfootov so vsako leto prijavljena na pacifiškem severozahodu ZDA, območje z največ prijavljenimi opažanji pa je zvezna država Washington. Prav tako naj bi jih opazili v Kaliforniji, Oregonu, Britanski Kolumbiji in drugih divjih območjih, vendar nihče ni nikoli uspel zagotoviti dokončnega posnetka ali drugih dokazov za te trditve. Medtem ko je velikonogi dobro znan v ZDA in večini drugih držav, je drugo podobno bitje, ki so ga skozi leta opazili na Novi Zelandiji, precej bolj neznano, vendar prav tako skrivnostno kot njegov ameriški sorodnik. Bitje, znano kot mohel človek, najdemo v starodavnih legendah Maorov, kjer je opisano kot opici podobna žival, ki je stala na zadnjih nogah. Priče pravijo, da ima po celem telesu kosmato dlako in da se zdi, da ima večjo moč kot ljudje, saj je precej večje od povprečnega moškega. V prizadevanju, da bi primer mohel človeka enkrat za vselej razjasnili, paranormalni preiskovalec Mark Koppel se je odločil poiskati to zver in upa, da bo našel dokaze o njenem obstoju nekje v gozdovih Nove Zelandije. Pravi, da se je zato odločil leta 2015, potem ko je nekaj časa preživel v divjini Koromandelskega gozda. Povedal je, da je nekega dne med pohodom naletel na nenavadne sledi, ki jih ni mogel prepoznati. Sledi so bile najdene na skoraj nedostopnih območjih in kazane so, da je bitje, ki jih je naredilo, kot da je hodilo po zadnjih nogah. Kmalu po odkritju je Mark začel slišati zvoke težkega dvonožnega bitja, ki se je sprehajalo po območju, in začel se je počutiti nelagodno, saj je bil prepričan, da ga nekdo ali nekaj opazuje in sledi. Naredil je odlitke stopinj in začel nositi kamere, ki snemajo iz njegove perspektive, v upanju, da bo ujel pogled na Moheo Mana. Od takrat je preživel veliko časa na polotoku Coromandel na severnem otoku in poročal o drugih najdbah. Večkrat se je prestrašil, ko je slišal zvoke bitja, ki je kričalo ali morda klicalo, in zvok ni bil podoben ničemur, kar je kdaj slišal pri katerikoli drugi živali v svojem življenju. Odkril je tudi še več parov stopinj in enkrat je nekaj začelo metati kamenje van iz gostega grmičevja, vendar ni mogel videti, kdo je bil za to odgovoren.
Nato je začel slišati zvoke tolčenja po lesu, ki so običajno povezani z Bigfootom. Zvok je podoben tistemu, kot če bi leseni predmet, naprimer bejzbolsko palico, udarjali ob drevo. Strokovnjaki pa so predlagali, da bi to lahko služilo kot opozorilo ali način komunikacije med temi bitji. Priče so že zelo dolgo poročale o srečanjih z Moehaumano, mnoge pa so Maori opozorili, naj ne hodijo v gozd, saj bi tam lahko naleteli na Mohava in se nikoli več ne vrnili. Bilo je tudi veliko sodobnih opažanj, vendar pa so po besedah Marka ti očividci ne radi delili svoje izkušnje zaradi strahu. Zdaj namerava posneti dokumentarec o tej zveri, vendar so bila prizadevanja za zbiranje sredstev za ta namen precej skromna. Nekateri raziskovalci menijo, da Mohau man sploh ne obstaja in da gre zgolj za izmišljeno zgodbo, ki je podobna zgodbi o veliki nogi. Drugi pa vztrajajo, da so ga videli in da je le vprašanje časa, kdaj bodo eno od teh biti našli in tako končno potrdili njihov obstoj. Številka 2. Frederick Hamilton Temple Blackwood, prvi markiz de Frane in Ava, je bolj znan po krajši različici svojega imena, Lord de Frane. Rožen je bil junija 1826 in je postal državnik, izkušen popotnik ter na koncu generalni guverner Kanade in podkralj Indije. Potoval je čez severni Atlantski ocean in kasneje objavil svoje spomine na to potovanje, zaradi česar je postal nekakšna slavna osebnost. Leta 1860 je postal komisar v Siriji, nato pa je postal kancler vojvodine Lancaster. Po mnenju tistih, ki so ga poznali, je bil rojen diplomat, vendar je bil pogosto v finančnih težavah, saj je imel navado živeti preko svojih zmožnosti. Vsa njegova posestva so bila zastavljena, do leta 1875 pa je bil zadolžen za 300,000 funtov. Po prodaji nekaj svojih posesti, da bi poplačal dolgove, se je leta 1896 upokojil iz diplomatske službe, 6 let kasneje pa je umrl v svoji hiši v Bangaloreju v Indiji. Poznan pa je tudi po nenavadnem dogodku, ki se je zgodil leta 1849. Takrat je bil povabljen, da ostane pri prijatelju na Irskem in je povabilo z veseljem sprejel. Neke noči se je nenadoma zbudil in začutil nemiren občutek, zaradi katerega ni mogel več zaspati. Odločil se je pogledati skozi okno, saj je videl, da ga osvetljuje mesečina in upal, da bo to povrnilo njegov občutek miru, a se je motil. Tako je opazil moškega v senci in razločil, da na enem od ramen nosi nekaj težkega. Moški se je zaradi teže predmeta premikal počasi, a je sčasoma prišel do sprednjega dela hiše, kjer ga je Dufferin lahko bolje videl. Bil je šokiran, ko je ugotovil, da postava vleče krsto. Preden je imel priložnost reagirati, se je moški ustavil in ga pogledal naravnost v oči. Njegov obraz je bil po poročanju tako grotesken, da je bil Dufferin osuplo presenečen in je obstal kot okamenel, medtem ko je moški nadaljeval svojo pot. Dufferin se je vrnil v posteljo, vendar ni mogel pozabiti tistega grozljivega prizora in tisto noč ni več zaspal. Naslednje jutro je vprašal svojega prijatelja o dogodku, vendar mu ta ni znal ponuditi nobene razlage. Ni poznal nikogar s takim opisom in ni slišal za noben pogreb, ki bi potekal na tem območju. Dufferin se je po najboljših močeh trudil pozabiti srečanje, a leta kasneje se mu je spomin vrnil tako jasen kot dan. Medtem ko je služil kot veleposlanik v Franciji, je v uradni funkciji obiskal Grand Hotel v Parizu. Napoten je bil proti velikemu dvigalu, kjer so ga čakali uradniki in skupaj so nameravali z dvigalom oditi v sejno sobo. Ko so se vrata odprla, je bil Dufferin šokiran, ko je v notranjosti zagledal istega moškega iz vrta, zato je zavrnil vstop v dvigalo. Rekel je, da je nekaj pozabil in ostalim povedal, naj gredo naprej brez njega. Nameraval je vprašati receptorja, kdo je bil ta moški, a še preden je to lahko storil, se je dvigalo zrušilo z zgornjih nadstropij in njegovo življenje je bilo rešeno, medtem ko so njegovi kolegi uradniki izgubili življenja. Veliko ljudi trdi, da se to nikoli ni zgodilo in da je vse skupaj le izmišljena zgodba, vendar je znano, da je Dufferin sam pogosto pripovedoval to zgodbo in dodal, da moški, o katerem je govoril, nikoli ni bil identificiran. Številka 1. Gozd Hoja Baciu, ki se nahaja v Romuniji, je pridobil sloves zaradi nepojasnjenih dogodkov, o katerih so poročali ljudje, ki so obiskali to območje. Pravi se, da domačini gozd za vsako ceno izogibajo, saj je tam izginilo že veliko ljudi na nepojasnjen način, zato so ga poimenovali Bermudski trikotnik Romunije. A po mnenju nekaterih posameznikov, ki so doživeli nenavadne dogodke v gozdu, so ta izginotja le vrh ledene gore. Verjame se, da se je prvo izginotje v Hoja Baciu zgodila pred več kot 100 leti, ko je pastir z okoli 200 ovcami zašel v gozd.
Niti njega, niti njegovih ovc niso nikoli več videli. Gozd pa so poimenovali po njem. V sodobnem času ljudje, ki živijo v bližini gozda, poročajo, da iz notranjosti prihajajo nenavadne luči. In to je povzročilo govorice, da so te luči duhovi kmetov, ki so pred davnimi časi živeli in umrli na tem območju. Drugi, ki so prezrli opozorila in se podali v notranjost, so poročali, da so se takoj začeli počutiti nelagodno in razdraženo iz razlogov, ki jih niso mogli pojasniti. Dodali so, da so imeli občutek, kot da jih nekdo opazuje, in v nekaterih primerih so ljudje po nekaj urah prišli izmed dreves, prepričani, da so bili v gozdu le nekaj minut. Nekateri obiskovalci so doživeli migrene takoj, ko so stopili v gozd, medtem ko so se pri drugih nenadoma pojavili izpuščaji brez očitnega razloga. Prav tako je bilo veliko poročil o ljudeh, ki so se vrnili z opeklinami in praskami na telesu, ki jih nihče ni znal pojasniti. Nekateri začnejo čutiti slabost, bolj ko se poglabljajo v gozd, in poročajo, da niso mogli poklicati na pomoč, saj so jim vsa elektronske naprave prenehale delovati. Potem so tu še nenavadni pojavi, o katerih je poročalo veliko ljudi. Trdijo, da so med uživanjem v razgledu naredili nekaj fotografij, kot bi storila večina izmed nas. Ko pa so te fotografije kasneje pregledali, so na njih opazili prikazni obraze in postave, ki jih takrat niso mogli videti. Nekateri ljudje so slišali zvoke breztelesnih ženskih glasov, vendar niso mogli najti izvora. Drugi so se nenadoma spomnili oddaljenih spominov iz svoje preteklosti, na katere so povsem pozabili, in takoj, ko zapustijo gozd, jih spet pozabijo. Ena zgodba pravi, da je nekoč deklica izgubila življenje v gozdu in kljub več iskalnim akcijam je niso mogli najti. A Pat Ladd kasneje je prišla iz gozda, še vedno oblečena v ista oblačila, ni se postarala niti za en dan in se ni spomnila let, ki so minila. To je mnoge ljudi pripeljalo do domneve, da gozd vsebuje nekakšen portal v drugo vesolje, ali da so ti nenavadni dogodki povezani z dejavnostjo nezemljanov, medtem ko drugi menijo, da v drevesih prebiva nekaj zlega. Najlepša hvala, da ste gledali. Če vam je bil ta video všeč, pritisnite gumb všeč mi je. Ne pozabite se naročiti in klikniti zvonček za obvestila, da boste na tekočem z vsemi našimi prihodnjimi videi. Moje ime je Ty Knots in se vidimo v naslednjem videu.